Preznojeni, kot bi bili na fitnesu, so smučari prišli na drugi dan prve letošnje smuke na Cojzerici, kajti vlečnica ni obratovala. Neuradno smo izvedeli, da so delavci Marproma morali ustaviti vlečnico, ker je eden od smučarjev preveč vijugal med vožnjo, zaradi česar se je snela nosilna jeklenica. Dominik Dukarič iz Marproma pa nam je po telefonu pojasnil, da bodo tistim smučarjem, ki so bili prikrajšani za smuko na omenjeni progi in so se v nedeljo do 12. oglasili na blagajni ter sporočili svoje podatke, omogočili vračilo denarja na njihov TRR ali pa jim izdali dobropis za nakup smučarskih vozovnic. Ne glede na zaplet pa sta Ruška in Areška obratovali nemoteno, kar je pritegnilo ljubitelje belih strmin. Ker je dovolj snega za smučati. Pa tak lepi nedenski dan, edino škoda, no, da Cojzerca ne dela, tako da je mala ponudba prog, pa tudi, ne vem, ostalo, ne vem, gostinska ponudba, Krkoče še vedno zaprte, nobenih stranišč, tako da to bi tudi lahko malo porihtali, no, drugač pa smuka pa super. Vreme je lepo, ne, gužva sicer nekaj malo je, ker je nekaj bilo narobe, ne, nekaj ni delalo, ampak dobro, to me ne moti. V redu je snega dosti. Pač proga ena odprta, drugače pa vredo. Ne pomnim, da bi tak hitro bilo tukaj snega, pa taka je bila. In danes, ko je tako krasen dan, se vidi, da je ogromno ljudi tle, ogromno. In se smuča vse skupaj. Lepo, lepo, lepo. Če bo tako naprej, bo ta sezona enkratna. Ful je fajn smučat tu danes. Glede na obetavni začetek sezone je bilo pestro tudi na smučarskem servisu na Arehu, kjer so poskrbeli za brezhibno opremo za goste. Presenetljivo dosti ljudi se mi zdi sploh za ta datum, tako da očitno je to, da so to ljudje potrebujejo. Celo tujce imamo danes tukaj, tako da jim opremo je pripravljeno za izposojo, da bo šli malo na teren. Glede na trenutno vremensko napoved je ta vikend pričakovati novo pošiljko snega.